Gospod Šoltes, zakaj je preiskovanje oziroma revizija posla Patrie? No, v tem trenutku lahko samo rečem, da smo začeli z izdajo sklepa o začetku revizije glede nakupa Patrie. Kot verjetno veste, je bila pred časom opravljena predrevizija, ki lahko pomeni temelj za nadaljnje delo, torej tudi za uvedbo revizije. Ampak zanima me, zakaj šele sedaj? Gre za to, da je ta obseg posla, ki se je začel in končal pri samem poslovanju oziroma pri sklepanju pogodb, takšen, da ima torej računsko sodišče več možnosti za pregledovanje ali v okviru redne revizije proračuna kot del poslovanja samega ministrstva ali pa kot posebno revizijo. Jaz moram reči, da je bil prvi pogled na to bolj približen temu, da bi bil to del rednega pregleda znotraj samega proračuna, se pravi v okviru pregleda zaključnega računa. Dejstvo pa je, da se seveda tudi programi revizijske pristojnosti spreminjajo in na podlagi tudi določenih dejstvih, o katerih seveda v tem trenutku še ne morem govoriti, smo se odločili za posebno revizijo. Ampak zakaj ne prej? Gre za to, da smo v tem trenutku ocenili, da je primeren trenutek za začetek postopka. Je ta primeren trenutek nova vlada, afera Patria se je vlekla kar nekaj časa, se pravi, zdaj je morda malce potihnila in mora biti zdaj pravi trenutek zaradi tega, ker je Patria oziroma afera Patria malo potihnila? No, vsekakor, takrat sem v času pred revizije sem rekel, da samo odločitev ni vezana na prejšnjo novo vlado ali pa na sam datum volitev, da pa seveda tudi glede na ostale revizije, ki so v teku, je treba izbrati trenutek, ko lahko tudi oblikuješ ekipo glede na zaveze in obveznosti iz naslova drugih revizij, ki jih računsko sodišče upravlja. Kdo vam je dal to nekako idejo, da začnete s tem? Mi smo že, kot rečeno, že pred nekaj meseci uvedli predrevizijo in kot sami verjetno veste, se ideje ali pa pobude rojevajo tako na podlagi posameznih pobud strani tretjih oseb, kot na podlagi same odločitve ali pa predloga revizorjev in pa tudi na podlagi posameznih zapisov v medijih, kjer je ocenjeno, da obstaja seveda tveganje za obstoj nepravilnosti. Kateri izmed teh treh razlogov je bil ta, da ste se odločili za revizijo? Mislim, da je bil kar kombinacija vseh. Po eni strani zapisi v medijih, po drugi strani tudi prepričanje o potrebnosti tako velikega posla, se pravi stroška za državni proračun, se pravi prepričanje, da to je potrebno revidirati in pa seveda tudi nekatere pobude, ki smo jih v zvezi s tem prejeli. Zanima me, koliko časa bo zdaj to trajalo? Zdaj v tem trenutku tega še ne morem reči, sklep še ni pravnomočen in seveda tudi na podlagi vseh teh postopkovnih določil se bo lahko oblikoval tudi načrt, tudi časovna dimenzija, na podlagi katere bomo potem lahko bolj natančno predvideli tudi predviden obseg dela in pa seveda tudi predviden zaključek tega postopka. Ali lahko nekako zahteval po takšni reviziji, ne ravno zahteval morda, ampak pobudo za takšno revizijo sproži tudi novi minister, ministrica? Seveda, to, kar se tiče pobud, je in računskega sodišča je stvar približno tako široka, kot velja za pravico do dostopa do informacij javnega značaja. Torej, ni potrebna kakšna posebna aktivna legitimacija, ni potrebno, da je to državni organ, lahko je tudi posameznik. Torej, tukaj je ta aktivna legitimacija izjemno široko razumljena. Če razumem pravilno, Denis Arkič bi se lahko spomnil in zaprosil računsko sodišče oziroma pisal pismo morda tudi vam, da bi prosil za revidiranje neke pogodbe državnega posla in tako naprej. Ja, moram reči, da tudi, če bi to res naredil, ne bi bili edini primer, ko fizične osebe zaprosijo računsko sodišče za pregled poslovanja. Moram pa reči, da od teh pobud, če jih lahko tako imenujeva, je kar velika večina, ki se nanaša seveda na pobude fizičnih oseb, anonimnih, ker se ljudje ne želijo seveda posebej izpostavljati. Najlepša hvala. Prosim.